Živjo. Evo, najno prvo javljanje po Vegasu. Sva v parku, nacionalnem parku Zion, Zion. Planirava ostati kakšno noč, zdaj sva šla na en kratek razgled. Ampak izredno lepo je. Sediva na robu enega ogromnega prepada, zato sem jaz mečkan nervozen. Ja. Res je kičast, ampak res je kičast. Tako da pričakujte v kratkem en malo daljši filmček, samo s pogledi. To je to za enkrat. To je to. Ok, še razlog za prejšnjo nervozo. Sedela sva nekje tukajle. Zadeva gre pa takole dol. Get it?